Pozdravljeni, čas je za nogomet. Sliko smo v Ljubljani, kjer se bo kmalo začela tekma 25. kroga prve slovenske nogometne lige Telemach. V športnem parku Šiška oziroma na Žaku se bosta pomerila domači Bravo in Aluminij. Martič bo vrgel z avta. Prej bi seveda točko podpisali Kidričani, to je popolnoma jasno. Jovanovič do strela, kakšna priložnost daj za Aluminij, izkazal pa se je Matija Orbanič. Suso se zdaj znašel energetsko v rdečem, Bravo pa lahko izpelje dober napad. Poplatnik je prišel do žoge in tole bo 11 metrovka. Na belo točko je pokazal Anžej Jerič. Jasno, Jovanovič pa bo prejel tudi rumeni karton. Pregled je torej končan in Poplatnik je že pripravljen, dobil je znak. Matej Poplatnik, vratnica. Vratnica ostaja pri zidu, nič proti nič. Tudi to je torej zapravil Poplatnik. Drugo zaporedno 11 metrov, ko so zgrešili Šiškari. Martič poiskal je Susa. Bamba Suso, malo pomoči ima sicer Gambijec, Kljun, Tom Kljun do strela, teda tako je se videlo, da žoga ne bo zletela proti cilju. Jakoslav Stanković. Stanković v kazanski prostor, tole deluje mikavno, Gorenc je prišel do strela, še vroče, Aluminij pa se je vendarle obranil. Šiškari so nekajkrat nevarno zapretili s prekinitev, kako bo tokrat Stanković proti oddaljenejši vratnici. Gorenc skače, priložno za Bravo, prečka in potem žoga izven igrišča. Nova krasna priložnost za Bravo. Dobrih dveh letih torej prišel do zadetka v prvenstvu. Stanković, lovi pa vratar Jovanovič. Vse seveda v tretji slovenski nogometni ligi. Kavčič, Kavčič proti oddaljenejši vratnici. Ideja, ki se mu je utrnila, ni dobila želene oblike, pa Trdin pred vrata na mestu Jovanovič. Loren Maražin, iz Ljubljane ste odnesli eno točko, glede na potek tekme, glede na to, da je nasprotnik zadev štirikrat okvir vrat, ste verjetno lahko zadovoljni z rezultatom nič nič. Pa zadovoljni smo, da, to je nogomet, tako da nemamo se na šta žaliti, mislim da je to na kraju nerješeno, najrealni rezultat, mi smo zadovoljni, idemo dalje, bi spremni za novu utakmicu. Tudi vi ste imeli predvsem v prvem polčasu nekaj priložnosti. Kako je bilo igrati danes na nekoliko mehkejšem igrišču zaradi vremena? Pa sigurno da nije bilo lako, kontrola lopte je teža, noge su nam teže na takvom terenu, ali evo na kraju privikli smo se mi, tako i oni, to je sastavni dio nogometa isto, tako da moramo biti naviknuti na to. Kako ste se vi počutili, ko ste se nekako vrnili na igrišče? Videli smo, športni direktor domačega kluba vas je tik pred izjavo pozdravil, torej so odnosi zelo v redu. Da, odnosi so stvarno sa mnom i sa cijelim klubom, igračima sa kojima sam prije igrao, čujemo se dan danas, tako da evo, to je jedna lijepa strana nogometa da stvaramo nova prijateljstva, tako da sve je super, tako da. Aleš Arnol, danes ste pustili precej boljši vtis kot nasprotnik, štirikrat ste stresli tudi okvir tekmečevih vrat, na koncu verjetno s točko ne morete biti zadovoljni. Ja, nismo zadovoljni s točko, ampak na koncu nismo zadeli, kljub temu, da smo bili izredno blizu, mislim, da smo udarili 18-krat po golu, da smo tudi okvir večkrat zadeli, ampak predvsem z drugim polčasom smo lahko izredno zadovoljni, preprosto smo bili dominantni v duelu, v skoku, v drugih žogah in potem tudi v posesti dovolj mirni, da smo prihajali v situacije. Predvsem mi je žal za te malo nenatančne povratne podaje, ker smo že super izigrali, pa je zmanjkal sam natančna podaja, da bi v bistvu soigralec prišel do čistega položaja, ampak tudi to se dogaja. Jaz verjamem, da se nam bo v kakšni drugi tekmi z manj priložnostmi to vrnilo, ampak za danes nimam kaj drugega kot celotno ekipo izredno pohvaliti. Gotovo vas veseli dejstvo, da že več kot 300 minut niste prejeli zadetka, po drugi strani pa tudi samo dva dosežena gola na zadnjih petih tekmah. Zdaj, glede na situacijo, se bo treba boriti očitno za tretje mesto in verjetno bo ta element potrebno popraviti.
Sigurno, ampak jaz mislim, da smo v vseh teh tekmah večinoma prihajali v dovolj priložnosti, tako kot danes smo prišli v veliko priložnosti, tudi v Radomljah smo praktično, je bil vratar najboljši igralec tekme. Je pa res, da je sploh v prejšnjem obdobju, kjer smo imeli pa nekaj težav z virozami in številnimi menjavami, smo pa manjkrat prišli v te priložnosti, ampak v seštevku jaz mislim, da tudi realizacijo se vedno ne da zgolj natrenirati, ampak da je potrebno tukaj malo zaupanja, malo pravo mero samozavesti, ker preprosto jaz verjamem, da če bi Don še enkrat tekmo ponovil, da bi zabil najmanj dvakrat. Bo v naslednjih dneh na treningih tudi kakšen podarek na streljenju 11 metrok? Ne, mislim, da ne. Preprosto oba strelca, ki sta jo v zadnjih tekmah zastreljala, sta odlična strelca in jaz mislim, da včasih se kot trener lahko prej izgubiš, če preveliko dramo delaš okrog teh stvari, jaz sem prepričan v naslednjih priložnostih, da bomo to izkoristili. Že pred tekmo sva se pogovarjala, da vam niso šli na roko rezultati v pokalnem tekmovanju. Kako zdaj to spreminja vaše načrte za zaključek sezone? Pa v bistvu spreminja, mi bomo poskušali, tako kot smo rekli, do zaključka izkoristiti vsako tekmo, tako kot danes ste videli, je bila ekipa z visoko energijo, želela v bistvu doseči zmago. Zavedamo se, da v boju za najvišja mesta v bistvu nismo nikakršni favoriti oziroma, da smo tukaj, ker smo nihče pričakoval, ampak mi smo tekmovalci, smo ambiciozni in tukaj ne bomo odnehali v bistvu do zadnjega kroga, želimo nabrati rekordno število točk, odkar smo v prvi ligi in prikazati čim več dobrih predstav. Najlepša hvala. Robert Pevnik, danes ste nasprotniku dopustili kar precej priložnosti, ampak vaši fantje so bili zelo borbeni in na koncu so prišli do zelo pomembne točke. Verjetno ste z njo glede na videno precej zadovoljni. Pa seveda sem zadovoljen, bravo, pokazal svojo kvaliteto. Mislim, da je bil prvi polčas izenačen, celo verjamem, smo mi imeli več priložnosti, pol priložnosti, enakovredni, drug polčas ne hote nas je bravo prisilil za agresijo. So si naredili neki priložnost, danes smo tudi imeli malo športne sreče, ampak športno srečo imaš, ko si hrabar, ko se boriš in ko vse narediš, da je za dober rezultat, tako da čestito svojem fanatom. Res je, na tem težkem igrišču so se borili, bom rekel, kot levi, pustili srce na igrišču in to nas je na koncu nagradilo za eno točko, ki nam zelo veliko pomeni. Gašper Trdin, danes ste si priigrali kar precej priložnosti, tudi štirikrat stresli okvir tekmečevih vrat in glede na videno verjetno s točko ne morete biti zadovoljni. Pa ja, na nek način jo obžalujemo, no, sploh, ker smo že pred tekmo se zmenili, da bomo šli na zmago, ampak nimaš kaj, kdaj iz ene šanse, da daneš, da je izveč, ampak danes na žal ni šlo. Upam, da bomo šli naslednjo tekmo proti Muri boljš, da bo šla kakšna šansa noter in to je to. Tudi Aleš Arnol je recimo dejal, da niste bili zadovoljni po razpletu osmine finala pokalnega tekmovanja. Kako sta recimo rezultata Olimpije in Maribora vplivala na vas, zdaj ko veste, da četrto mesto morebitno ne bo dovolj za uvrstitev v Evropo? Ja, mogoče na začetku, da so bile malo razočaranje, ampak dobro, mi smo to hitro prespali, smo se neke stvari izmenili, gremo tekmo po tekmo in ne vem, zakaj ne bi karkoli mi napadali, smo v dobri poziciji, mi se bomo borili do zadnjega kola, dal maks, pa bomo pa ne videli, kaj bo na koncu lestvica pokazala. Hvala.